Na vrednosti temelječa zdravstvena obravnava je nekaj, kar v Sloveniji pravzaprav že dolgo pogrešamo, kajti še vedno nimamo osebne izkaznice, ne zdravstvenih zavodov, niti posameznih izvajalcev, zdravnikov. Zakaj je to tako pomembno, ne le z vidika posameznika, pacienta, ne le z vidika slehernega izvajalca, ampak tudi z vidika sistema in njegove učinkovitosti? No, najprej bi rekla, da NAVTES ni nov koncept. O NAVTES-u se pogovarjamo že leta, je pa seveda uvajanje tega povezano s številnimi izzivi, nujno pa zagotovo je. Mi namreč v javnih zdravstvenih sistemih še vedno plačujemo, nagrajujemo opravljene storitve. Ključno vprašanje pa seveda je, če želimo racionalno porabiti vire, ki so vedno omejeni, da seveda s temi storitvami izboljšujemo izide pacientov. In pomembno je tudi to, da izboljšujemo tiste izide, ki so pacientu pomembni. Tako da je seveda treba v naš javni sistem integrirati tudi to vprašanje, ali vire, ki jih imamo in storitve, ki jih opravljamo, dejansko namenjamo za prave namene ali izboljšujejo izide oskrbe. Zakaj se sedaj lažje in več govori o NAVTES-u? Tudi zato, ker seveda informacijska tehnologija napreduje in bo lažje te stvari spremljati. Ni pa dovolj spremljati samo izidov zdravljenja, treba je spremljati tudi stroške po pacientu in ti pristopi seveda v tako kompleksnih sistemih, kot so zdravstveni sistemi, metodološko sicer niso zahtevni, so pa zahtevni preprosto zato, ker so procesi kompleksni, zato, ker so razdrobljeni, zato, ker še vedno v sistemu premalo sodelujejo različni izvajalci. Storitve, ki jih plačujemo danes, plačujemo posameznim izvajalcem ločeno, čeprav jih več sodeluje v verigi vrednosti zdravstvene obravnave. No in eden od velikih takih preskokov pri NAVTES-u je tudi to, da nehamo silosno opazovati zdravstvo, torej recimo ločeno primar, ločeno sekundar, ampak da dejansko opazujemo pacientovo pot, pacienta za določenim zdravstvenim stanjem. Za to vrstno ureditev, ki mora biti celostna, celovita, je pravzaprav znano, da jo v slovenskem zdravstvu poskušajo uvesti že dolga leta, pravzaprav desetletja, vendar se ne premakne nič. Res je, da NAVTES ni nekakšen nov koncept, da ni nova ideja, toda takšnih zadev, takšnih področnih resornih rešitev je še zelo veliko, pa vendar so le redke zaživele. Zato si zdaj pravzaprav res vsi želimo, da bi to zaživelo, da bi se spremembe uvedle in da bi lahko rekli, da naše zdravstvo ima osnovo, na kateri bo lahko delovalo čim bolj nemoteno, čim bolj ažurno, kakovostno in varno. Kateri so tisti indici, katere so tiste prvine, ki jih z vašega strokovnega vidika svetujete kot osnovne? Kaj morajo najprej narediti, kaj je treba najprej uvesti? V bistvu je elementov v okviru NAVTES-a recimo 6. In v nobeni državi, pravzaprav razen v redkih primerih, še niso uspeli vpeljati vseh teh 6 elementov, ampak važno je začeti nekje. Tudi če se začne z merjenjem izidom, pa morda z merjenjem stroškov nekoliko kasneje, kar je tudi običajno v tujini, je to dober prvi korak. Ampak jaz mislim, da bo vendarle ključno nekaj. Mislim, da sistemska podpora počasi bo, tudi podpora plačnika, zaveda se pomena takšnih sprememb, ampak glavna spodbuda bo prišla, ko bomo seveda zamenjali metode plačevanja izvajalcev. Mi zdaj še vedno plačujemo, tako kot sem prej rekla, izvajanje storitev. Res, da smo razvili kompleksne pristope, recimo plačujemo po SPP-jih, po primerih, torej za neko skupino storitev, ampak še vedno to ni plačevanje po svežnju storitev. Plačevanje po svežnjih pomeni, da dejansko ti v verigo vrednosti povežeš različne izvajalce in je zagotovljeno plačilo za celo verigo vrednosti, kar tudi prepreči prenašanje stroškov med različnimi izvajalci, ki sodelujejo v procesu obravnave. Tako da jaz mislim, da finančna spodbuda najlažje doseže premike, ker je treba seveda tudi organizacijsko zdravstvo potem prilagoditi in na drugačen način povezati izvajalce, kot ti delujejo sedaj.
In s tem izhodiščem bodo zagotovo spodbujene spremembe, ki bodo v končni fazi šle v prid obolelih, v prid pacientov, zaradi katerih ta sistem pravzaprav sploh obstaja. Se strinjam in tudi današnji dogodek v bistvu kaže, da je na strani izvajalcev velik interes za te spremembe. Je pa res, da je včasih lažje spremembe doseči od spodaj navzgor, zato ker ko posamezni timi dobijo to dobro izkušnjo, ko ugotovijo, da sicer postopek ni enostaven, ampak je izvedljiv, potem se te prakse lažje prenesejo tudi na druge. Treba se je zavedati, hvala Bogu, da je tako, da v zdravstvu so v glavnem umski delavci, ki veliko delajo na svojo notranjo motivacijo, in ta prenos dobrih praks mislim, da lahko potem zelo pospeši uvajanje NAVTEZ v Sloveniji.